Mladenova mojstrovina. Domač kruh. Spečen na konoplji. Na konopljnih semenih. In se saparjel, ki je tako lepo vzhajal. Koruzna moka, pa polnozrnata moka. Če veda vsa bio. No, tako le bomo zajedli, da bomo zdravi, kleni, močni, pametni, slovenski nasmejani. Kleni slovanski kelti. Ja, počnevo. On, a, evo, mladen je skuhal. Spekel kruh. Evo, sem konopljo posul, pa zelo podrobno spremljal, pa se dogaja.